Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prisrčen pozdrav vsem skupaj tudi z komentatorskega mesta. V Ljubljanskih Stožicah, kjer se je zbralo okrog 3000 gledalcev, nas čaka torej še zadnja tekma 25. Kroga prve lige Telekom Slovenije. Nasproti si bosta stala drugovrščena Olimpija in šestovrščeni Koper. Ljubljančani s tremi ničlami na pričetku drugega dela sezone nujno potrebujejo zmago. Po povratku prvi nastop Marjana Pušnika pred domačim občinstvom. Medtem podaja na rob kazenskega prostora Strelbenka. Toda mimo desne vratnice Marjana Antoloviča. Ljubljančanov na levo stran Štiget pošilja predložek. Odbita žoga v kazenskem prostoru Benko. Še vedno Benko. Toda potem ga je le uspel zaustaviti. Iz tega protinapada ne bo nič. Potem pa Poatenk na desno stran do prostega Tijaniča. Tijanič pošilja predložek, tam podaljšana žoga v sredino, priložnost in gol! Leon Benko! Ljubljančani se torej veselijo v 19. minuti vodstva z 1-0. Odbija Bajrič. Ja, tokrat v prazno Grego in zdaj le priložo za Benka. Benko po levi strani, žoga v sredino. Nenatančna podaja proti Boateku, potem pa Tijanič pred vrati Benko brez obsajda. Eleke nižji v skoku od Gregova. Ilić na levi strani je Benko, ki je sprožil strel, to da kar precej daleč mimo bližnje vratnice. Zatem znova do Praniča. Ibričić. Ibričić v dvoboju s Klinarjem. Še vedno Ibričić. Ibričić pošilja predložek, tam priložo za Koprčane. Strel in dobro obramba Vidmarja. Visoka žoga je postala plen Mitrovića. Gneča pred vrati, priložnost in gol! 1-1. Veselijo se Koprčani, zadev je Matic Park. V zadnjem trenutku je uspel potem Vidmar žogo odbiti in zdaj le Vobaj. Vobaj je padel, oziroma ni padel, stal je na nogah, žoga še naprej pri Vobaju. Vobaj strelja, toda na mestu Marjan Antolovič. Mimo Hodžića, pa tudi mimo Palka. Žogo mu je spet podal Klinar, nevarna žoga in odlična obramba. Odlična obramba Antoloviča na Bonifiki. Zdaj lepa priložnost za Krecuja. Krecu pred vrata, strel in brani Antolovič. Zagotovo bomo vse skupaj videli tudi v počasnem posnetku. Medtem se igra nadaljuje. Vobaj strelja, odbita žoga in potem vendarle znova na mestu Marjan Antolovič. Ne vem, kaj želijo s tem povedati. Zagotovo Marjan Pušnik še ni imel dovolj časa, da bi lahko nekaj storil. Zdaj le pa preslab zaključek Elekeja. Oglasila se je piščalka Mateja Juga v zadnji tekmi 25. kroga prve slovenske nogometne lige, torej v Stožicah pred okrog 4000 gledalci. Olimpija Koper 1-1. Razočarani so v domačem taboru, s točko zadovoljni v gostujočem. Ne, niti približno. Predvsem hvala ljudem, ki so nas spodbujali in prišli v takšnem številu. Jaz res prosim za malce potrpljenja. Igra se bo dvigovala. Danes je bilo nekoliko boljše to, da če ne izkoristiš takšnih priložnosti, kot smo jih mi danes, in če žoga ne gre v gol, potem ne more zmagati. Ustvarili smo si veliko več priložnosti, to da žal, še veliko premalo komunikacije med igralci in energije. Pa mi imamo neke svoje ciljeve, plovimo dobro za sada, to je ipak jedan drugačiji, bolji Koper nego što je bio prvi dio sezone, a zna se naš cilj, mi ne skrivamo, želimo do četvrte pozicije, međutim ne opterećujemo se previše, pokušat ćemo igrati dalje dobro, osvajati bordovi, onda ćemo vidjeti šta će na kraju, za šta će to biti dovoljno. Ali u stvari, bez ikakvog lažnog nekog, znači četvrta pozicija ipak cilj.